Lana mi je zdržala. Nič mislim že, da te ne bo. Na, to je zato. Veš, ti si prva, ki je uspela Lana na skrmjoti. Vedno bi da znala kot mala hodnica, zato je večina varuš, ki da vrlo tvoje. Čakmo, to pa goriš, kaj da imelaš, že 40 varuš. Ni dvakrat za reč, da jih ni bilo to. Veš, Vanessa je izjemno inteligentna ženska, ki pa žal nima časa za svojega otroka. Po moj niti ne ve, koliko je Lana štara in kaj razlog. Samo veš kaj, meni pa nadaljuje ona to preskrbna. Pa se skrbi, skrbi za svojo lid. Nic. Veš kaj mi je na tebi všeč? Da se tudi zahvaliti. Ne pokaj že ura! Ojoj, boš da greva, pa še občutek imam, da naj nekdo opazuje. Nobenega ni, sama sva. Vrem, na moj občutek se lahko zaneseš. Ok, ti se upam. Nej, veš kaj mi na taj pošička se tako duho vidi. Aj, lahko še bolj pocukrana? Mislim, da bi ga pospelala. Ni šanse. V tej bandi delam že dve od let in ga ni boga, ko bi mi vzel nejca. On je moj, moj, moj in vedno bo samo moj in od nobene druge. To pa ne, to pa ne. To se bo zgodilo samo preko mojega trupla.